Živijo. V predalih po hiši imam en kup odlične, polprofesionalne fotografske opreme, ampak zadnje čase vse več fotografiram samo s temle svojim telefončkom, ker je pač pri roki. Saj poznate tisti pregovor, najboljša kamera, najboljši fotoaparat je tisti, ki ga imaš vedno s sabo. Tisti, s katerim nikoli ne zamudiš nobene odlične fotografske priložnosti. In res so tile prenosni fotoaparati vgrajeni v sodobne pametne telefone iz leta v leto bolj odlični in bolj uporabni. Še posebej je fajn, ker lahko fotko takoj na telefonu obdelaš, jo filtriraš in hkrati, tudi če si kje sredi njiv in pol, pošleš v oblake in iz oblakov naravnost na domači računalnik v hrambo. Ampak vsake tok časa si pa človek zaželi, sej v redu, ampak to super, ta software, pa oblaki, pa internet, pa connection, pa Facebook, Instagram, ampak ker bi bil vsaj fotoaparatek malo boljši. Aha. Nekaj takega. Tole je Samsung Galaxy Camera. Nekakšen hibrid med enim resnim, polprofesionalnim fotoaparatom, ki je še dovolj majhen, da gre z lahkoto v žep, in pametnim telefonom s sistemom Android z velikim LCD ekranom, občutljivim na dotik in vsemi funkcijami, ki jih od Androida pričakujete, vključno z Instagramom, obdelavo fotografij, e-mail, če hočete, preko SIM kartice, ki gre tule zraven uložišča za baterijo, pa ste seveda lahko nenehno, neprekinjeno povezani z internetom, kar pomeni, fotka, ki jo posnamem s temle fotoaparatom, gre takoj direktno v oblake in od tam naprej, kamorkoli že hočemo. Stvar je kar uporabna, Android s pritiskom na sprožilec se spremeni v fotoaparat. Zelo resen fotoaparat, ki mu lahko nastavim vse žive parametre, tudi ročno, kar je največkrat pomanjkljivost fotoaparatov na pametnih telefonih. Ne moreš nič snimati, ne, avtomatika dela, fleš užge, kadar užge. Tule pa lahko nastavimo vse prav natančno. Hej, živjo!